tem, ko smo nastopali v tej oddaji, smo tudi nekako pokazali, da družina, ki drži skupaj, je lahko srečna in uspešna. Naši trojkarji so res navdušeni nad snemanjem, nad vajami, ki se dosti družimo. Seveda smo tudi navdušeni, da smo prišli tako daleč do finala. Nihče od nas ni tega niti v sanjih predstavljal. Pa ful tega zanimiv teh kamer, pa ful dobro. Pa pač to doživetje tukaj, pred vsemi temi kameri, pa se gledaš po televiziji. Petje in tole tele priprave so nas združile, da smo se še več družili, kot bi se sicer. Odziv publike je neverjeten. Kamorkoli pridemo, vsak nas pozna, več ali meni iz oddaje. Oni so povezani s petjem, to jih druži in uživajo v tem in to jim je vse. Zelo so navdušeni nad otroki, kako to se lepo pojejo, lepo igrajo. Tega ne moreš pozabiti, tudi če bi bil že čist dementen. In tudi pokazali, da imamo že četrti rod glasbenikov v naši družini, ki bodo počas stopili na sceno in zamenjali starejše. Samo še nekaj trenutkov nas loči do prvega velikega finalnega nastopa, Frančičevi. Branka, katero pesmi ste izbrali za nocoj? Katere pesmi ste izbrali? Zbrali smo tretji venček, ki smo ga tudi že v prejšnji oddaji zadnji odpeli. Ta splet znanih družinskih pesmi, tako da upamo, da nam bo šlo. Glede na to, da nas spremlja mnogo družin širom po Sloveniji, a bi želili nocoj družinam po vsej Sloveniji kaj sporočiti in družinam po svetu? Predvsem to, da naj bo veliko razumevanja, dobre volje, glasbe, naj se imajo radi med sabo, spoštujejo in bo življenje čudovito. Krasno. Krasno. Zdaj bova pa zelo previdne, kako bova tole povedala. Ker gre za 9-člansko družino, da slučajno kakšnega imena ne... A greva takole po vrsti od desne proti levi? Greva najprej pri odraslih. Z nami so Frančiči in njihov šef. Dedek Slavko. Potem imamo sina in hči, Matjaža in Branko in obe ljubezni, Andreja in Anjo. Potem pa vsi vnukci, zdaj pa vnukce nešteva. Potem pa Tija, Luka, Žiga in Jaka. Ta aplavz je za družino Frančič.
sem vsi. Želil bim se malo ba, je včeraj povedala, da očka bom postal. Želil sem si, želil jim se malo.